Otroku dajte možnost izbire. Ja, tudi ta je zelo močna, močna stvar, ki jo lahko uporabljamo vsak dan. Z malčki je to eno tako močno orodje. Se pravi, zelo veliko je lahko pregovarjanja, kaj bi, kaj ne bi, ampak recimo, če jim damo pa možnost izbire, boš te hlače ali tiste, ali pa boš sam ali ti pomagam, zelo daleč lahko pridemo s tem, s to možnostjo izbire pri malčkih. Ampak jaz pa se mi zdi, da nekje v enem trenutku sem se pa vendarle ujela, tudi partner mi je pomagal, da sem jo preveč spraševala. Ja. Ne pa sem biti preveč možnosti izbire. Ja, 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 v tem smislu. A boš zdaj to, to je lahko obremenjujoče tako, za otroka. Jaz recimo staršem večkrat povem, ko pridemo recimo odrasli na sladoled nekam, ne, vidimo tam 10-15 okusov. Se zelo težko odločimo, ne? Ko imaš pa ti 2-3 okuse, se odločiš, točno veš, kaj boš izbral. Tako isto z otrokom, ne? Nekje 2 do 3 izbire, sploh za malčke, sta več kot dovolj. Pri oblačilih, pri hrani, pri dejavnostih, pri tem, pri sodelovanju nasploh. No.